nami v studiju je zdaj obrambni minister, gospod Aleš Hojs. Dober večer. Bili ste danes na terenu na Štajerskem, vaše ugotovitve? No, dejstvo je, da je stvar res katastrofalna. Tako kot sem videl včeraj oziroma predvčerajšnjem, smo se danes skupaj s predsednikom vlade ogledali zadeve v dnevu, ko je voda praktično otekla, in moram reči, da si tako hudega razdejanja tudi sam nisem predstavljal. Dejstvo je, da bi se v tem trenutku rad iskreno zahvalil in čestitev vsem prostovoljcem, gasilcem, profesionalnim gasilcem, reševalcem, vojakom, policistom, posebej seveda vsem državljanom, ki so si drug drugemu priskočili na pomoč in znova dokazali, da smo Slovenci v nesrečah lahko in znamo stopiti skupaj. Zdaj, danes smo slišali besede, bomo postrgali. Kdaj se obeta prva pomoč, je že vsaj približno višina znana? Ja, naše ministrstvo je zadolženo, da koordinira pripravo poročila. Jaz sem do pred prihoda v ta studio to poročilo skupaj s sodelavci pripravljal. Poročilo bo nekako končano jutri zjutraj do 10. ure do vlade. Prve ocene so take, da je škode na objektih približno za cirka 15 milijonov evrov. Minister Črnač je posredoval poročilo, da je škode samo na državnih cestah za cirka 32 milijonov evrov. Minister Bogovič je podal podatke, da je škode na vodotokih za več kot 100 milijonov evrov. Kar vse skupaj pomeni, da okolikor seveda počakamo in seveda to moramo počakati, če škodo na vseh lokalnih cestah, na vseh občinskih cestah, na vseh gozdnih cestah, škodo, ki ni ovrednotena v gospodarstvu, se pravi v naših proizvodnih obratih oziroma industriji, škoda na elektrarnah je tam nekje v višini 15 milijonov evrov, tako da jaz na žalost moram reči, da bo ta škoda zgleda presegla tisto mejno vrednost 209 milijonov, na podlagi katere lahko Slovenija zaprosi tudi za solidarnostno pomoč Evrope. Številke so izjemno visoke. Številke so izjemno visoke. Mi smo neke paralele delali s poplavami iz preteklih let, iz leta 2010, in moram reči, da so te številke tokrat više. Kakšne rezerve? Zdaj dva dni slišimo, da Republika Slovenija ima rezerve za primere tovrstnih nesreč. Kako visoke so pravzaprav te rezerve? No, tukaj treba povedati dve stvari. Prvo so stvari rezerve oziroma naša skladišča, ministrstva za obrambo, to so tiste rezerve, ki jih neposredno ljudimo ljudem. Mi bomo tudi v jutrišnjem dnevu poslali na teren tiste obleke, ki jih imamo, oziroma deke, oziroma sušilce prostorov in podobno. Ta skladišča bomo seveda v največji meri izpraznili, kar pomeni, da bo treba nekoč, ne nekoč, ampak relativno kmalo te stvari nadomestiti. Druga stvar je pa seveda tekoča proračunska rezerva. Tega podatka jaz v tem trenutku, glede na to, da minister za finance tega podatka še ni dal, nimam. Tudi trenutna finančna situacija države je taka, da pravzaprav težko govorimo o ne vem kako velikih rezervah. Bomo pa vsekakor na vladi jutri obravnavali nek moj predlog, ki bi šel v to smer, da bi vsaj za začetek z nekimi akontativnimi sredstvi pomagali oziroma refundirali stroške tistim najbolj ogroženim. Torej tudi posameznikom, pri čemer je treba povedati, da bo najbrž ta pomoč vsaj toliko, kot zdaj gledam to našo zakonodajo, mogla iti preko Rdečega križa in pa Karitasa. Torej preko že dveh uveljavljenih humanitarnih organizacij. In ta bi lahko prišla v času tedna, dveh, treh? Ja, mi smo se danes pogovarjali tudi s predsednikom vlade in jaz računam, da bi ta pomoč lahko prišla vsaj v roku enega tedna, okolikor bi to bilo dlje, se mi zdi, da bojo tudi ljudje to sprejeli skrb s precejšnjim nezadovoljstvom. Ljudje so precej nezadovoljstva, se je v zadnjih dneh, kolikor smo ga videli na posnetkih, pokazali tudi zaradi razmer, ki pri nas vladajo, kar zadeva čiščenje strug, kar zadeva hudournike in kar zadeva ne nazadnje tudi Naturo 2000, v kateri vidijo tudi nek vir zla, da tako rečem. Danes smo lahko v dnevniku prebrali izjavo doktorja Marušiča, ki pravi pravzaprav, to je naša administracija, ki o teh stvarih odloča. Tudi na tem polju bo vlada morala nekaj narediti. No, to ni čisto moje področje, tako da moram reči, da bi pravzaprav širše komentarje prepustil ministru Bogoviču. Je pa to nedvomno dejstvo. Taka stališča, kot so se v Sloveniji pojavljala v zadnjih letih z vidika naravovarstvenikov in kulturnovarstvenikov, so po moji oceni nesprejemljiva. Mi smo kar na nekaj obiskih vlade doživljali, bom rekel, tako neumne razlage, da se človek res vpraša, kam ta naravovarstvena oziroma okoljevarstvena politika vodi. Tukaj ima vlada resen namen in resen interes, da zadeve preseka in zadeve absolutno debirokratizira.
Gospod minister, zdaj na koncu moram vam zastaviti to vprašanje. Izjava je bila ostra, gre mi na bruhanje, je dejal Aleksander Ogrizek, predsednik sindikata poklicnih gasilcev. Kako je mogoče, da ste jih po teh treh dneh garanja povabili na pogovore o znižanju plač? Ja, moram se vam zahvaliti za to vprašanje. Meni ne gre na bruhanje, me pa taka izjava izjemno žalosti. Izjemno me žalosti zaradi enega preprostega dejstva, kar ti ne moram si predstavljati, da lahko nekdo, nek sindikalni poverenik ali sindikalna vodja, te izjemno dramatične in kritične trenutke v državi, ko so nekateri ljudje res na robu preživetja, uporabila za svoj sindikalni boj. Povedal bi rad dve stvari. Prvič, povabilo na znižanje, ampak ne na znižanje plač, ampak povabilo o tem, da se pogovorimo oziroma se pogovorijo, kaj ti to povabilo ni poslalo Ministrstvo za obrambo, ampak ga je poslala skupina, ki se z uslužbenci, javnimi uslužbenci pogaja, je bilo posredovano v preteklem tednu. Torej, lahko mi verjamete, tako vi kot sindikalni predstavnik, pa upam, da tudi opozicija, da v prejšnjem tednu nihče od vlade ni vedel, kaj se bo zgodilo v teh dneh ponedeljek, torek, sreda. Druga stvar, ki bi jo rad jasno povedal na tem mestu, je, da Ministrstvo za obrambo, kakor tudi nihče od pristojnih ministrstv z poklicnimi gasilci v Sloveniji praktično nima operativnega kontakta v smislu zagotavljanja njihovih plač ali njihovega odpuščanja. Poklicne gasilske brigade, teh je v Sloveniji 13, so nekako locirane v dveh segmentih. Eno so tiste poklicne brigade, ki so ustanovljene strani občin, to je recimo Ljubljana, Maribor in podobno. Ene pa so seveda kombinirane, kot je recimo aerodrom Ljubljana, poklicna gasilska brigada ali take, ki jih delno financira DARS, delno pa občina. Skupaj govorimo okoli 800 poklicnih gasilcev. Govorimo o cirka 800 poklicnih gasilcev. Z strani ministrstva za obrambo, kakor tudi ne strani vlade, nihče ni govoril o odpuščanjih, nihče ni govoril o zniženih. Vse te plače zagotavljajo župani, torej lokalne skupnosti. Jaz sem danes govoril z županom Kanglerjem, ki je mi je seveda zatrdil, da o kakršnemkoli odpuščanju v tem smeri ne razmišlja. Vkolikor pa v tej smeri razmišlja ljubljanski župan Janković, pa ne vem. Ker sicer so plače nizke, ne? Plača poklicnega gasilca po enem letu 580 do 660 evrov. Ne? Poglejte, tudi jaz si želim, da bi te poklicni gasilci bili bolje plačani. In če pogledam samo, bi rekel, povsem ne toliko laično kot primerjavo, ki jo poznam, torej vem, da so v Ljubljanskem holdingu ljudje, ki so nekako na istih nivojih, kot so poklicni gasilci v Ljubljani, bistveno bolje plačani in ne vem, zakaj jih tudi v Ljubljani te poklicne gasilce ljubljanski župan ne plača bolje. Hvala lepa za pojasnila, gospod minister. Hvala tudi vam. Lahko noč.